Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem video posnetku. Danes pa smo gledali igro Eisenwald Blood of November. Če želite več vedeti o sami igri, si preberite pisni opis, povzava do njega je v opisu posnetka. Tu pa smo bolj pogledali samo igranje igre. No. In ne bomo toliko povedali o mehanikah in o tem. Dobro, smo že začeli. Bomo za ta posnetek naredili en quest in sicer no, bomo šli loviti vampirje. No, sedaj sem v mestu dobil nalogo, da izsledim in ubijem vampirje, ki pač nadlegujejo bližnje vasi. Vse. In tako sem obiskal to vas, pa so mi vaščani dejali, da so vampiri v teh ruševinah, katere bomo zdaj tudi obiskali. Ampak preden gremo tja, pa bomo šli še k kovaču, da si izboljšamo svojo opremo. To tu je moja vojska, sestavljena je iz dveh, najbolje, da to pokažem v temle oknu. No, sestavljena je iz dveh pripadnikov težke pehote, enega pikemana, potem je tu naš vitez Pepe, imamo pa tudi še crossbowmana, lokostrelca, bojnega duhovnika, nekaj bi to najbolje prevedel, ter zlobno čarovnico. Pa da vidimo, če lahko izboljšamo opremo katerega od naših vojščakov. No, tale med zgleda malce boljše, ampak iniciativa za tega viteza niti ni toliko pomembna, ker no, je pomembna, ampak je trenutno ne potrebujem izboljšanje. Ampak zato pa mislim, da lahko vzamem tale oklep pa še lado za tega kostrelca. Edo. Pa uporabimo izboljšeno opremo. No, bo tale vitez dobil izboljšeno klep. Ne bolje, da ga damo kar temle crossbowmanu. Dobro, pa gremo na lov za vampiri. Nahajajo se v tele ruševinah, če se ne motim, ampak no, dajmo prvo počakati na dan, ker v noči se res nočem soočiti z vampiri, ker imajo moji lokostrelci poslabšene sposobnosti, pač logično, noč je. Se že da ni. Tudi sovražniki so že postali aktivni, upam, da ne bo katera izmed skupin prišla sem. Vedno, kaj se bo zgodilo. Nismo našli ničesar, na malce razočaran sem nad tem. Prvem še enkrat obiskati vas, če nam bojo povedali še kaj novega. Nas ne bo tale fantič tu. Ja, pa nas je napadel fantič. Mislim, da je to izgubljena bitka. Ampak no, dajmo probati, bom pač namesto da lovimo vampire, bomo lovili sovražnike. No, kako poteka spopad v tej igri, malo ste že verjetno videli, zakaj se gre, ampak dejansko no, obstajajo tri skupine vojakov.
pač sablači in to, ki se borijo na blizu. Potem lokostrelci in podporne enote, to so pač čarovnice, duhovniki pa podobno. Vsak vojak lahko pač ti na bližu, ki se borijo na blizu, lahko napadajo le najbližjo enoto, vse pa se lahko premika po celem bojišču. Lokostrelci lahko streljajo vse enote, ki nimajo ščita, oziroma če streljajo enoto s ščitom, dobijo zmanjšan napad. Tem te čarovnice pa to pa lahko čarajo po mili volji. Zaenkrat nam ne gre kaj preveč dobro. Kaj je bilo tudi za pričakovati. Bomo probali vseeno izpeljati kaj iz tega. Ampak ne, mislim, da bo crossbow meni kar hitro upravili z našo skupinco. In ja, Pepe je že padel. Žalosten dan za Pepeta. In tudi tale sablač je padel. Kar pomeni, da bodo kmalo sledili tudi ostali. Dobro, pa daj bo rajš, da ne bo srabe tega gleda, dajmo naložiti tole, tale zadnji saved game. No, pa damo še enkrat iti kupiti sem stvari. Tako, tole dvoje. Tale dobi oklep. Tale dobi čelado. Druga mislim, da ne rabim. Pa gremo probati slediti eno sovražno skupino, malce manj močno. V tole smer. No, vampiri pa bo očitno mogli počakati na kdaj drugič. Vedimo, če bodo v cerkvi, ne ni nobenega najemnika. Kupiti tudi nočem nič tu, imam ti denarja dovolj. Ampak, no, najemniki deluje tako, drugače ima se lahko omejeno število vojakov, glede na število gradov, ki jih ima se osvojenih. Ampak najemniki pa ne štejejo k tem mestu, torej lahko imate koliko hočete, stanejo pa denar vzdrževanje. To bomo kupili, oziroma najeli dva stražarja, pa bomo probali tale grad. A ne, to je moj grad, da te gledam. No, to je moj grad, drugače. Nič posebnega. A ne, ni moj grad, pardon. Je? Ja, je moj. Ja, kdaj jaz gledam. Je moj grad, to je. Kar dobro stražo ima, ta. Gledam se, da ga sovražnik ne bi smel osvojiti. Gremo pogledat, kdo je v... Ah! O, ti pizda, ko so ti nemočni. Ok, nov načrt, še enkrat bomo loadali, pa ne gremo v to mesto, ampak gremo rajš izslediti tele in jih poklad. Mogoče tudi, ja, lahko gremo osvojiti ta grad, mislim, da ne smeli imeti problemov pri tem. Zapravo te spravimo. So... malo močnejši, ker je tudi gre za viteze, no, ampak mislim, da ne smeli imeti problemov z njimi. Ko jih enkrat spravimo dol z konja.
pa mogoče celo malo dlje trajal boj, kot sem pričakoval. Ampak mislim, da rezultat ne bi smel biti ogrožen. Tak, prvi vitez je že dol. Zicer so nam pospravili enega najemnika, ampak ne sekiram, ker so najemniki pogrešljivi. Pojdemo tega vreč do... A ne, ne, tega ne more. Če bi ga napadal Suljič, ali bi ga vrgal dol s konja, ampak... edin Suljič, ki ga imam, je tu zaposlen trenutno. Menih spet štrajka, ker pač nija nič za delati. Ker se nahaja v zadnji bojni liniji, ampak ga niti ne rabimo, vsaj zaenkrat ne. No pa zdaj priskočil na pomoč, da pospravijo skupaj tele trije tega možička. Ok, samo en je še ostal. Pa še ta, mislim, da nekaj preveč dolge življenjske dobe. Spomnim na to, da ga bomo ravno kar vrgli dol s konja. Jo. To je bilo to za ta spopad. Smo sicer izgubili oba najemnika, tako da jih lahko tudi krat pustimo. No. Ampak mislim, da to ne je smelo vplivati na zavzem tega grada, ker je bolj slabo zaščiten. No, če bi hotel, bi lahko, pa dajmo, no. Imajo tudi karakteri posebne sposobnosti, določene, ki niso sicer tak napredne kot pri Heroes of Might and Magic po podobnih igrah, ampak so bolj tak sekundarnega pomena. Mislim, da tega niti ne dajem razlagati. Če ste prebrali pisni opis, vam je to že vse jasno. Pa da mu pozdraviti tega, le. Mislim, da je to moglo odviti brez žrtev na naši strani. Tudi kmalu se bodo po moje predali, ker sem od valokostreljca, pa da niti nije takakih večjih šans. Evo, zmaga je naša. Vredo pa dajmo tu, tu se še ena neutralna skupina, oziroma dve. Pa dajmo napadit še te. Potem pa mislim, da bo to to za danes. Samo da jih ujamemo. S temi, mislim, da ne bi smelo biti kakih večjih problemov. Čeprav so malo bolj nevarni od onih prej. Banditi. Najbolj zanimiva stvar glede igre je zagotovo ta napreden sistem nadgrajevanja vojakov, ker je zelo zadovoljujoče gledati svojo skupino, kako se pač razvija, ker začnete z samimi peasanti pa takimi, pol pa sčasoma naraste tako njihove izkušnje, kot tudi njihova bojna sposobnost, pa so potem že izkušeni veterani, kot ti jih imam v skupini, sicer niso najvišje stopnje, ampak počasi se daleč pride. Še malo pa bomo tam. Tudi ti banditi se niso izkazali za tako nevarne,
To je tudi za pričakovati. No. Ampak mislim, da bi nam sicer skoraj ubili enega izmed lokostrelcev, ampak je tale tu priprečeval, da bi lahko strel, tako da se je mogel makniti na varno. Vedo pa so se tudi tile predali in naš vitez Pepe je ravno kar napredoval. To pomeni, da mu lahko nadgradimo eno sposobnost, drugače no, če bi napredoval katero od teh vojakov, no, bi ga lahko nadgradil višjo stopnje, ampak šef pa ima nam iz tega sposobnosti. Vedemo, kaj bi nadgradili. No pa ga damo narediti v viteza, ki se bo lahko boril s konja. Se bo boril. Mislim, da se bo boril s konja, ne zdaj. Dobro. To mislim, da je bilo vse za danes. Če vam je bila igra všeč, je na voljo na Steamu za dokaj nizko ceno. Če pa vam je igra res všeč, pa vam priporočam, da si kupite Legend of Eisenwald, drugo igro v seriji. Blood of November je izpeljana iz nje. Ena izmed redkih razlik je, da v Legend of Eisenwald igrate kampanjo, medtem ko v Blood of November igrate v peskovniškem načinu, torej tale dva vladarja borita med seboj. Sam sem se pridružil enemu izmed njih in se zato borim proti drugemu. Zaenkrat nam dobro kaže, no, tako da. Mislim, da ne smemo biti problemov z uničenjem nasprotnika. Dobro, to je bilo vse za danes. Če vam je bil posnetek všeč, pustite všeček, pa ga všečkajte, kakorkoli. Pa si ogledajte tudi naše ostale posnetke. Vidimo se spet prihodnje. Do takrat pa lep pozdrav.